Evangelij po Lukežu, 20. poglavje. In zgodi se enega tistih dni, ko je učil ljudstvo v templju in oznanjeval evangelij, da pridejo višji duhovniki in pismouki s starešinami in ga ogovori in rekel: Povej nam, s kakšno oblastjo to delaš in kdo je, ki ti je dal to oblast. Odgovori pa in jim reče: Vprašal bom tudi jaz vas eno besedo. Povejte mi, Janezov krst. Ali je bil iz nebes ali od ljudi. A oni premišljujejo sami pri sebi, govoreč: Če rečemo iz nebes, nam poreče, zakaj mu niste verovali. Če pa rečemo od ljudi, vse ljudstvo nas bo s kamenjem posulo, zakaj prepričano je, da je Janez prerok. In odgovori, da ne vedo, odkot. In Jezus jim reče: Tudi jaz vam ne povem, s kakšno oblastjo to delam. Ljudstvo pa začne praviti tole priliko. Nekdo je zasadil vinograd in ga dal vinogradnikom v najem in odpotoval je za veliko časa. In ob svojem času pošlje k vinogradnikom hlapca, naj mu dadu od vinogradovega sadu, a vinogradniki ga pretepo in odpošljejo praznega. In zopet pošlje drugega hlapca, a oni pretepo tudi tega in zasramote ter odpošljejo praznega. In zopet pošlje tretjega. In oni ranijo tudi tega in ga izženo. Reče pa gospodar vinogradov: Kaj naj storim? Pošljem svojega ljubljenega sina, ko bodo tega videli, nemara, da se bodo bali. Ko pa ga vinogradniki ugledajo, se posvetujejo med seboj govoreč: Ta je dedič, umorimo ga, da bo dediščina naša. In vržejo ga ven iz vinograda in umore. Kaj jim bo torej storil gospodar vinograda? Pride in te vinogradnike pogubi in da vinograd drugim. Ko so pa to slišali, reko: Bog ne daj. On pa jih pogleda in reče: Kaj je torej to, kar je pisano? Kamen, ki so ga zidarje zavrgli, ta je postal glava oglu. Vsak, kdor pade na ta kamen, se razbije, na kogar pa on pade, ga razdrobi. In pismarji in višji duhovniki bi bili radi položili nanj roke v to uro, toda zboje se ljudstva. Spoznali so namreč, da je zanje povedal to priliko. In zalezojoč ga pošljejo prežune, ki naj bi se hlinili pravične, da bi ga ujeli v besedi in ga potem izročili gospodski in poglavarjevi oblasti. In vprašajo ga, rekoč: Učenik, vemo, da prav govoriš in učiš, ter ne gledaš ljudem na lice, marveč v resnici učiš Božjo pot. Ali je prav, da dajemo cesarju davek ali ne? Ker pa spozna njihovo zvijačo, jim reče: Kaj me skušate? Pokažite mi denari. Čigavo podobo ima in napis? Pa reko: Cesarjevo. In on jim veli: Dajte torej cesarjev, kar je cesarjevo, in Bogu, kar je Božje. In niso ga mogli ujeti v besedi v pričo ljudstva, temveč umolknejo, čudeč se njegovemu odgovoru. In pristopijo nekateri od saducejev, ki pravijo, da ni vstajenja, in ga vprašajo, rekoč: Učenik, Mojzes nam je napisal: Če komu umre brat, oženjen, pa brez otrok, naj vzame njegov brat njegovo ženo in zbudi zarod svojemu bratu. Bilo je pa 7 bratov. In prvi vzame ženo in umre brez otrok. In drugi in tretji jo vzame in tako tudi vseh 7 in pomrjejo, ne da bi bili zapustili otrok. Naposled umre tudi žena. Ta žena torej, čigava izmed njih bo ob vstajenju, zakaj 7 jih jo je imelo za ženo? In reče jim Jezus: Sinovi tega sveta se ženijo in može, ampak ti, ki bodo spoznani za vredne, da dosežejo drugi svet in vstajenje od mrtvih, se ne bodo ne ženili ne možile, kajti tudi umreti ne morejo več. Enake so namreč angelom in so Božji sinovi, ker so sinovi vstajenja. Da pa mrtvi vstajajo, je pokazal tudi Mojzes v zgodbi o grmu, ko Gospoda imenuje Abrahamovega Boga in Izakovega Boga in Jakobovega Boga.
Bog pa ni Bog mrtvih, ampak živih. Zakaj njemu so vsi živi? Odgovore pa nekateri pismouki in rekel: Učenik, dobro si povedal, kaj ti nič več si ga niso upali upraševati. Reče jim pa: Kako pravijo, da je Kristus Davidov sin? David sam namreč pravi v knjigi psalmov: Rekel je Gospod mojemu Gospodu, sedi na moji desnici, dokler ne položim tvojim sovražnikom tvojim nogam za podnožje. David ga torej imenuje Gospoda. In kako je njegov sin? Ko pa ga vse ljudstvo posluša, reče svojim učencem: Varujte se pismoukov, ki radi hodijo v dolgih oblačilih in ljubijo pozdrave po ulicah in prve stole v shodnicah in prve prostore na gostijah, ki vdovam požirajo hiše in opravljajo na videz dolge molitve. Ti prejmejo ostrejšo sodbo.